Ja, bel Fičo mi je v križišču pri pošti pobegnil po Cankarjevi in na križišču s Betonovo je podrl mopedista, na to pa pobegnil. Kliče patrulje 42, 43, 48 in 112. Imam nujno obvestilo. Beli Abarth, preizkušnja 5, 188, 52, je v Cankarjevi podrl mopedista in pobegnil. Takoj blokirajte ceste 4, 2 in 1. Abarth je pobegnil na sektor 12. Abarth je pobegnil na sektor 12. Takoj zaprite vse dohode. 1, 3, 4. Nobenih izgovorov. Podvojite zasede.
Ti, preizkusna tablica 518852 je ponarejena. Je lastnik avtomobila prijavil kraju? Ne, zaenkrat ni nobene prijave. Javi se, 500, javi se, nujno 500, lovim Haber taki strelo na me. Vozimo proti Igo, blokirajte ih. Thank you.
kdo ranjen? Zaenkrat zgleda, da noben. Tablica preizkušnja je bila položena čez pravo številko. Čudno, da ni bila tatvina prijavljena. Sej to je otrok. Sem slob. Kako ti je ime? Sem lahko povem, kako se pišem. Koliko si star? Kaj mislite, koliko stric? Pusti ti strica, koliko si star? No, 14 recimo, a? Mate ste fraje. Kako ste ugano? Gli sem isto leč. 16. Kako ti je ime? Sredsko Česnik. Kje stanuješ? Polimerskega 14. Šest navadne familije. Oče uradnik na socialnem zavarovanju. Krna grupa, meni se zdi B. Sem tok pritegnil mulc. Kako je ime unim dvema? Sta že sama povedala. Meni se zdi glis dele gonjo. Kdo je šef vaše bande? Ja, vsi smo šefi, stric. Sam še enkrat, da mi rečeš stric, pa ti jaz... V redu, stric, vsi smo šefi. Abart je šef za mašino, pesek ima orože čez, jaz sem pa šef za ribe. Kakšne ribe? Ne veste, so češplje, ne? Babe. A ti smo češplovc? Ja, sem zdim prenaroden, sem mejhan, sem živc, a pa vi, stric? Da odper ga note. Dobar dan. Dobar dan. Želite, prosim? Bi lahko govorila z Igorjem Brstovškem? Moj mož je v Kanadi, pri bratu že 2 meseca. Vrne se šele marca. Imate avto? Ja. Fiat, oziroma Zastavo 750. Aha. Kje ga pa imate? Na dvorišču. Mi zdaj nimamo garaže, pa ga imamo kar pod cerado. Si ga lahko gledava? Ja, prosim. A kaj ne robe? Zaenkrat še ne. Ja, ampak se to pa ni našal. Čustavte, jaz res nisem vedla za to. Koliko časa ni vašega moža doma? 2 meseca, on ga je dal... In v 2 mesecih? Niste pogledali niti enkrat, če imate avto pod cestom. Seveda ne, kaj čem, jaz sem sama, ne vozim. Ampak čega je pa ta avto? Tale, te pa ne. Thank you.
Zakaj si streljal? Ja, mi smo se lepo mirno pelali, ne pa so prefrčali in brinceljni. Kdo je prefrčil? Kdo je prefrčil? Ja, brinceljni, ne. Poslušaj. Kaj pa, če bi ubil človeka? Saj nisem jaz ta človeka cilil, jaz sem une, cilil, ne. A ti bi bil pred Emerson Fittipaldi, ja? Pa koga šli? Jaz sem Abert in jaz bom Abert. A mater, če bi imal več časa, bi zfriziral mašino. Zmanjšal kompresijske razmerje, našel po ene dva fergazarčka, no. Pa če bi tupko... Kaj je tupko? Kdo je to tupko? Fotor, ne. Ej, kaj? Tiste, če bi danes 100 čukov novi. Bi kupil nove filtne po Danhilce. Danhilce, s filtrom, ne? S filtrom, ja. Se ješ da na kapira. Zihr, kadi sam 57. Ja. Če me vse to bi više zdele. Ti, kje si pa dobil ta pam-pam za bzz-bzz? Oh, take it easy, boss. I've get it from John Wayne, you know. Češ prav, sprica? A pusti, ona dva se vidi, že sta malo. Deva si mi dva rajš pržgat eno cigaro, ne? Še ogen dobiš? Kratka domača. Kadim samo havanke. A res? Ti kaj pa ribice, a prijemajo? Prijemajo? Ampak glavno nate, ne, ker ona dva sta bolj... Bolj za... Ja. Pa, bzzz. Petke. Fantje, povem vam, da nima smisla se zafrkavati. Res, no? Ukradli ste avto. Oziroma dva avtomobila. Streljali ste na miličnike. Povozili ste mopediste in pobegnili. Res nima smisla, no? In povem vam, da se ne boste... Zlepa se ne boste zmazali, no? Ne se sekira, če. Vse tistega zgorelega fizlna bo moj stari plačal. Jože! Jože! Ven. Jože, pa slišu? Ven! Ven sem rekel, prokleta banda ošiva! Ja, Pegan, pri telefonu. Ja, ja, tukaj pa gospa Filihova. A, dober dan, ja, ja, vi ste mati tega piska, ja. Na pogovor z vami. Ja? Prišla sem ravno kar z bolnice in pripravim je... Ja? Zakaj pa niste poslali moža k nam? Ja, ločena. Zakaj niste? Ja, se upravičujem. A ja, tako. Ja, torej, jaz bi vam povedal... No, se vam bom povedal, da. Gre za to, da je vaš sin... Kaj pa je bilo? Torej, veste, vaš sin je streljal na miličnike. Ja, ja, kako je vas streljal, se vas prosim? Stvar je zelo huda, zato bo tudi hudo kaznovan. Zato vas prosim, tovarišica, če se reda, prosim, a ste lahko samo še za trenutek, prosim, tiho. No? Prosim vas, da stopite vi k nam, ali da pridemo mi k vam, kakor hočete. Po želji. Hvala, v redu, nasvidenje, ja, ja. V redu, hvala, nasvidenje. Nasvidenje. Kaj so vaši otroci zagrešili, vam je znano, ne? Zdaj mene zanima, kako vi kot starši gledate na to, da vaši otroci kradejo avtomobile, streljajo na milico. Hm? No, povejte, prosim. Vi. Ja. Moj je pač vsekar na avtomobile in na motorje. Norje, no? Ampak povem vam, da se spozna na te reči bolje kot mi oba skupaj. In kaj mislite, da bo s tem fantom? Kaj bo? Mogoče ne bo nič.
Mogoče bomo pa kdaj še kaj slišali o njem. Pa me ne pričakujete, da mu damo diplomo, kaj? Vi že veste, kaj boste naredili. Jaz vem, da ga bom pošteno premlatil. Tako kot zmeraj. Veste, kaj si vaš predstavlja? Predstavlja si, da je šef zabave. Dajte no, lepo vas prosim, če ste ga sploh pošteno ogledali. Otroka. Veste, kaj počne doma? Po cele ure se igra z mačko. Ja. Izgleda, da se vi sploh ne zavedate, kakšno otroke imate. Toda povem vam, da preiskava še ni zaključena in kakšne bodo posledice, ne vem. Del krivde boste morali pač prevzeti tudi nase. Hitting